Ja, mi uporabljamo nekaj SEMrush, nekaj Ahrefs za analizo iskanja ključnih besed, ker tam lahko ocenimo, kako velik ta problem je. Na drugi strani iz naših prodajnih številk poznavanja industrije vemo, kateri izdelki so dovolj množični, da vemo, da od zadaj stoji neka velika baza uporabnikov ali pa potencialnih kupcev. Tretje orodje, ki ga uporabljamo, to ni orodje, no, to je znanje. Ne? Drugo orodje, ki ga uporabljamo, je Answer the Public. To je v bistvu, mi vpišemo pojem, recimo Birdwatching Binoculars, pa dobimo, bom rekel, cel kup predlogov za najbolj pogosta vprašanja, ki jih ljudje postavljajo na Google. Ne? Torej, which birdwatching binoculars buy for a novice user, recimo, šest tipičen primer, pa ne vem, kakšen primer leče raven, karkoli. Tako da v bistvu mi naredimo analizo ključnih besed, pogledamo Answer the Public, pogledamo še te Uber Suggest, recimo je to tako orodje, ki da vse te predloge, ki jih, bom rekel, Google daje tistim, ki pač, bom rekel, tipkajo iskalne besede z tega področja. Ne? Torej, nekdo, ki vtipka binoculars, bo potem Google sam predlaga nadaljevanje. Potem pa tudi, bom rekel, sami gledamo, vtipkamo najbolj pogoste pojme, poskrolamo do konca prve strani, pa vidimo people also asked, ne? Sekcijo od Google ali pa similar searchers od Google. Google sam daje dosti, bom rekel, enih namigov, kaj ljudje iščejo in kje so tisti problemi, ki jih žulijo. In potem mi poskušamo, bom rekel, podajati odgovore na ta vprašanja. Ne?